Niz prireditev v sklopu praznovanja letošnjega Knobleharjevega škocjanskega občinskega praznika se počasi preveša k koncu. Z lepim obiskom in udeležbo sta bila vnovič nagrajena tudi panoramska vožnja starodobnih vozil v pripravi iskrenih mopedistov in večer vina, penine in glasbe. Če je prireditveni prostor pred občinsko stavbo na sobotno dopoldne prevevalo rohnenje jeklenih tomov slepotcev, ga je v večernih urah uvodoma obrano petje in glasba. Na letošnjem večeru se je predstavilo 8 pevskih in glasbenih skupin, ki delujejo na območju naše občine. To seveda dokazuje, da je kultura pri nas zelo živa in da so tako pevci kot glasbeniki zelo dejavni. To že več kot 50 let velja tudi za škocjanske vinogradnike, ki so z večerom vina in penin še popestrili prijetno vzdušje. Ta večer vina in penina je prišlo iz prejšnje kot škocjanska cvičkarija, naše društvena, in smo malo spremenili, da ni samo kot veselica, kot imajo vsi gasilci. Smo šli na varianto, da poskusimo penine in pa naše domača vina. Ki se jim je zraven dobro podala tudi kulinarična ponudba na stojnicah. Zdaj že tradicionalni večer iz leta v leto pritegne večje število ljubiteljev žlahtne kapljice in penin. To se je začelo kar dobro prijemati, kaj že vemo, da penina je trenutno v modi. Tudi peninarje se kar radi odzovejo, povabimo jih ne samo domače, ampak tudi iz sosednjih občin, kajti vemo, da vsak ima drugačno postopek. In je vsaka malo različna in zato tudi obiskovalci to radi poskusijo in probavajo, katera je boljša. Prireditev je hkrati tudi priložnost za podelitev priznanj in medalj, ki so jih škocjanski vinogradniki osvojili na ocenjevanjih v sklopu tedna cvička in zveze Vinis. Lahko rečem, da smo ponovno že 7 leto imeli največ vzorcev na tednu cvička, kar je za pozdraviti in da v naši dolini škocjanski vinogradniki pridelajo kvalitetna vina. Prijeli smo tudi kar lepa priznanja. Tudi za prvake sort, ki so društvu in seveda njihovim pridelovalcem upravičeno v ponos.